Danes v Pomurskem dnevniku. Uspešen zaključek svetovnega balonarskega prvenstva. Nova učna oprema. Vreme jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. 24. svetovno prvenstvo v letenju s toplozračnimi baloni se je zaključilo. Za konec balonarske pravljice so pripravili slavnostno prireditev in podelili nagrade najboljšim pilotom. V Murski Soboti smo bili prejšnji teden priča nepozabnim prizorom. Na nebu je vsak dan letelo več kot 130 pisanih balonov, ki so dali po murski ravnici pravi pravlični pridih. 24. svetovno prvenstvo v letenju s toplozračnimi baloni pa se zdaj vendarle poslavlja. Organizatorji so na letališču Murska Sobota pripravili slovesno zaključno prireditev s podelitvijo nagrad in priznanj najboljšim pilotom. Teh dnev smo svetu pokazali, da smo dobri organizatorji. Kar je še pomembno, prepričali smo vas, da je Slovenija, posebej pa Prekmurje, polno lepe ravne narave, gostoljubni ljudje in kar pomeni raj za balonarje. Na tokratnem svetovnem prvenstvu je sicer tekmovalo kar 105 tekmovalnih ekip iz 32 držav. Poleg vseh tujih tekmovalcev so sodelovale tudi tri slovenske balonarske ekipe, med katerimi je bil tudi Pomurec Dejan Buzeti. Najbolje med vsemi piloti se je odrezal Stefan Zeberli iz Švice, ki je z 24 tisočimi točkami dosegel prvo mesto. For me it's a dream. It was a dream for more than 50 years to stand once on top here. And I want to say thanks to everybody here, mainly, so we had such a well-organized event, really incredible. We had 10 flights, all flights, so we had perfectly weather. Thank you to God in this. And we had a very, very, very incredible task setting, and all the officials did a great work. And also, all the pilots and competitors were here, so thank you to have such a safe event. So thank you very much indeed. But finally, I really want to say a lot of thanks to my crew. Številni pisani baloni na nebu pa so vsak dan navduševali tudi obiskovalce in domačine. V teh dneh smo zjutraj in večer pričarali lepoto prekmurskega neba, obogateno za številnimi baloni. Verjamem, da bo marsikomu to ostalo v globokem spominu. Svetovno prvenstvo takšnih razsežnosti je sicer tako za Slovenijo kot tudi za Prekmurje izredno velik dosežek in hkrati tudi promocija. Zato so nam ponosni tudi na mestni občini Murska Sobota. Prepričana sem, da je marsikatero oko iskalo tam zgoraj svoj čarobni utrinek, in da je marsikomu od vznemirjenja in navdušenja se povišal srčni utrip in da je marsikateri fotoaparat, mobitel, kamera zabeležila te čudovite trenutke na nebu in želim si samo, da bi kateri izmed teh prispevkov oziroma teh posnetkov pristal tudi v arhivu zgodovine balonarjev. In mogoče čez leta ali pa desetletja ali pa stoletja postal pričevalec tega spektakularnega dogodka. Za izvedbo svetovnega prvenstva so bili organizatorji nadvse zadovoljni. Kljub sprva slabim vremenskim napovedim ter gneči na cestah se je na koncu vse odvilo točno tako, kot so si zamislili ali pa še bolje. Na koncu se želim seveda zahvaliti vam pilotom, ekipam, observerjem, vsem sponzorjem, brez katerih seveda ne bi se dalo izvesti tega prvenstva, tudi gasilcem, vojakom, zaposlenim v skupini Roto in vsem, ki ste na bilo kakšen način pripomogli k uspešni izvedbi tega prvenstva. Na
Na srednji poklicni in tehniški šoli Murska Sobota so danes slavnostno prevzeli novo učno opremo za šolske avtomehanične delavnice. Hkrati pa so predstavili tudi nov petletni program Avtoservisni tehnik, ki je s tem šolskim letom na voljo na šoli. Poučevanje mladih avtoserviserjev bo tako odslej še lažje. Učna oprema dosedanje šolske avtomehanične delavnice na srednji poklicni in tehniški šoli Murska Sobota je bila že precej dotrajana. Hkrati pa se avtomobilska tehnologija stalno spreminja in izboljšuje, zato je posodabljanje opreme za učenje izrednega pomena. Tega se dobro zavedajo tudi učitelji, ki so pred kratkim podali pobudo na šolski center Novo mesto za pomoč pri pridobivanju nove učne opreme. Iz strani Brigite Andrejek je bila podana prošnja, ali lahko mogoče pomagamo s kakšno opremo. Glede na to, da se je tukaj odprl nov program Avtoservisni tehnik, se je tudi povečalo število vpisanih dijakov, zato se je šolski center soočil s pomankanjem opreme. Mi pa pač, ker živimo v Novem mestu, kjer ima Revoz svoj sedež in tudi podpora celo jugovzhodno Evropo, smo zaprosili tehnocenter, ali bi mogoče lahko najdel nekaj kosov opreme za šolski center Murska Sobota. Akcija je stekla in oprema je tu. Nova učna oprema je sicer sestavljena iz 5 sodobnih pogonskih agregatov in 2 avtomatskih menjalnikov. Vsebuje pa tudi 3 elektrificirana stojala za demonstracijo njihovega delovanja, zunanje električne polnilne postaje za električna in hibridna vozila ter diagnostično opremo. Pridobili so nekaj avtomatskih menjalnikov, nekaj motorjev in potem posebne stebre, na katere se motori upnejo, zato da lahko da je pač delo na teh motorjih bolj ergonomsko. Poleg učne opreme pa je odslej na šoli tudi nov petletni program Avtoservisni tehnik, ki dijakom ponuja boljše možnosti za učenje ter tudi boljše možnosti za kasnejšo zaposlitev. Do sedaj smo imeli samo 3-letni program, se pravi Avtoserviser, zdaj pa je še tudi nadaljevanje tega programa. Vsi, ki so avtoserviserji, se lahko tudi pišejo in se pridobijo še 5 zahtevnostno stopnjo, ki jim potem tudi odpira vrata za nadaljni študij in pa izobraževanje, če se tako odločijo. Ne? Nov program pa posledično pomeni tudi več dijakov, ki to vrstno opremo potrebujejo za usposabljanje. Zato je prevzem nove opreme velik doprinos tako za šolo kot tudi za dijake. Predvsem menim, da je to novejša oprema, da so menjalniki novejši in da bodo na ta način lahko dijaki dejansko spoznavali takšne menjalnike, kot jih bodo kasneje tudi srečali v praksi. Skratka, da so v skladu s tistim, kar jih sreča nekoč v njihovem poklicu. Mladi avtoserviserji se bodo tako odslej lažje učili in si nabrali več izkušenj za naprej. Ja, lejte, vsekakor zdaj imamo več motorjev, se pravi pogonskih agregatov, se pravi več dijakov je lahko v skupine oziroma manj po 2 delata na posameznem motorju, se pravi več se lahko na ta način naučijo. Z vso to opremo jasno in bomo olajšali in pa nudili več znanja, kako smo jim ga lahko prej brez te opreme. Danes se pričenja Evropski teden trajnostne energije, ki bo trajal do 30. septembra. Letošnje geslo se glasi Zelena in digitalna preobrazba za energetski prehod Evrope. Danes se začenja Evropski teden trajnostne energije, ki letos poteka pod geslom Zelena in digitalna preobrazba za energetski prehod Evrope. Gre za največji letni dogodek, posvečen obnovljivim virom energije in učinkoviti rabi energije v Evropi. Sam dogodek obsega vrsto dejavnosti namenjenih oblikovanju varne energetske prihodnosti za Evropo. Tokrat bo potekal hibridno v Bruslju in na spletu od 26. do 30. septembra. Konferenca je razdeljena na različne tematske sklope, razpravljali pa bodo predvsem o novostih na področju trajnostne politike, najboljših praksah in idejah o trajnostni energiji. Ob vsem tem bodo izjemnim posameznikom, projektom in idejam podelili nagrade za trajnostno energijo za 2022. V ta namen je statistični urad predstavil nekaj indikatorjev. V Sloveniji tako energetska intenzivnost z izboljševanjem energetske učinkovitosti upada, od leta 2000 se je zmanjšala za 36%. Na izboljšave po podatkih statističnega urada kaže tudi upad porabe električne energije glede na BDP in to za 21%.
20%. Slovenija je od 2004 do 2020 povečala tudi delež energije iz obnovljivih virov in sicer za 6,6%. S proizvodnimi viri v državi in uporabo mehanizma statističnega prenosa obnovljive energije iz druge države članice EU je leta 2020 dosegla 25% delež energije iz obnovljivih virov v bruto končni rabi energije. Izjemen dosežek mladih raziskovalk, Pomurki Ema Bojnec in Daša Žuman, sta bili nagrajeni na evropskem tekmovanju mladih znanstvenikov na Nizozemskem. Več o tem pa si lahko preberete na sobotainfo.com. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes smo imeli pretežno oblačen dan s temperaturami okrog 16 stopinj Celzija. Opoldne smo v Krajinskem parku Goričko, Murski Soboti in Radencih namerili 16, v Lendavi pa 17 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno in deževno. Vmes bodo tudi posamezne nevihte. Popoldne bo zapihal veter severnih smeri. Zvečer na Primorskem tudi prehodno šibka burja. Jutranje temperature bodo od 7 do 12, ob morju okoli 15, najvišje dnevne pa od 11 do 16 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru okrog 10, dnevne pa od 17 do 19 stopinj Celzija. V sredo bo sprva delno jasno, po nižinah bodo poldne precej nizke oblačnosti. Popoldne bo spremenljivo do pretežno oblačno. Predvsem v hribih na zahodu bo občasno deževalo. Ponekod bo zapihal južni do jugozahodni veter. V četrtek bo oblačno, občasno bo deževalo, pogosteje v zahodni polovici Slovenije. Temperatura v naših krajih se bodo zjutraj gibala od 8 do 12, čez dan pa od 17 do 20 stopinj Celzija. To smo za vas pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.